Pravim, če si naredil prejšnji trening, potem mi do sedaj sigurno verjameš, da se da oren trening narediti tudi brez pripomočkov. V tem treningu bomo pa obremenili bolj spodnji del telesa. Delali bomo počepe in naredili tako imenovan viljo protokol. Ta gre nekako takole. Najprej narediš počep na desni nogi, potem pa še počep na levi nogi. Potem narediš dva na desni in zatem dva na levi. Sledijo trije na desni in trije na levi. Potem štirje na desni in štirje na levi. Pa pet na obeh nogah, potem pa šest, sedem, osem, devet in ko jih narediš 10 na desni nogi in potem 10 na levi, gremo še nazaj. Torej je naslednja serija 9 na desni in 9 na levi. Potem 8 na desni, 8 na levi, pa zatem 7, pa 6, pa 5, vse do 1. Ko delaš počepe na eni nogi, imej stojno nogo nenehno na celem stopalu in nikakor ne dviguj pete. Če je enonožni počep zate prezahteven, si pomagaj s pručko, stolom ali čem podobnim. Pomembno je, da stopiš dovolj pred pripomočkom. Bolj ko boš utrujen, bolj se bo podirala forma in ravnotežje. Bolj se bodo mogli angažirati različni stabilizatorji. Pauzo med serijami prilagajaj. Evo, jaz sem trening končal. Jaz vam garantiram, no, samo muskel fibre. Pa se ste doma, se nikamor ne greste.